Ducati Multistrada V4 je pravi Gran Turismo iz Borgo Panigale. 170 konjev, 215 kg, najboljša možna elektronika, radarski tempomat spredaj, zadaj. To je v tem trenutku največ, kar lahko dobite, ko se pogovarjamo o potovalnih enduro motorjih. Vrhunski zvok. Vrhunske vozne lastnosti. Vzmetenje kljub neravnemu asfaltu odlično opravi svojo nalogo. Seveda gre za najboljše elektronsko vzmetenje in varnost je zaradi tega na tem motorju na najvišjem možnem nivoju. 170 konjev moči kontrolira vsa najnovejša elektronika, od cornering ABS-a, spredi, zadej, do traction kontrola, ki si ga lahko seveda nastavljamo po svojih željah in glede na trenutno situacijo, kjer se vozimo. Ali je to dober asfalt, so to dobri ovinki, tako kot tukaj na tele fantastični cesti, ali pa tam, kjer je vse razbit po kakšnih mestih, kjer je asfalt drseč, ali pa po makadamih. V vsakem primeru Multistrada vrhunsko opravi svojo nalogo. Navora ima ogromno. Iz ovinka, v četrti, pred 2500, vrtljajih motor zelo lepo potegne, pa sam uživaš. Vrhunska varnost. Menjalnik vrhunski, quick shifter funkcionira fenomenalno. Ampak res, zavore, cornering, ABS, vse to pa funkcionira perfektno. Bravo, Italijani, dajte to. Kaj superbike. In ko se je treba ustaviti, Multistrada poskrbi, da to narediš varno in res brez vsakega stresa. Vrhunska ergonomija. Tudi pri višjih potovalnih hitrostih se Multistrada res odlično izkaže z udobjem, mernostjo in zelo dobro vetrno zaščito. Sploh zgornji del moram pohvaliti, medtem ko čutim recimo v noge, v gležnje, v spodnji del nog, da mi vse en piha mrz v zrak. Vrhunska cena. Snemam, govorim. Aktivni radarski tempomat dela s pomočjo tega senzorja tukaj spredi. Zadej pa beleži mrtvi kot. Se nahaja pa tukaj pod zadnjo lučjo. S pritiskom na tale gumb se prižge velik barvni zaslon, ki ga pa upravljam z gumbi na levi strani krmila. Z tipko Mode izberem različne programe delovanja. S tem se sproti spreminjajo tudi nastavitve tako delovanja motorja, moči, nastavitve vzmetenja, zavor in sistema za nadzor proti zdrsu zadnjega kolesa. S tem gumbom tukaj, s tem joystickom, se pa prestavim ven ali pa not, oziroma naprej, nazaj, v vse smeri po teh menijih. Z izbiro funkcije Adaptive Cruise Control si nastavljam radarski tempomat in potem prilagajam občutljivost oziroma način delovanja. Zdaj bom pa pokazal, kako dela aktivni tempomat. Prav tukaj na levi strani imam tipko, s katero ga vklopam. Z minusom ga potrdim. Zdaj sem nastavil najnižjo hitrost, zdaj bom povečal. Tukaj desno mi kaže, kako občutljiv je aktivni tempomat.
Torej, motor zdaj le vse dela sam. Jaz se ne dotikam krmila, pač roke imam samo pripravljene, če bi bilo treba zavirati ali karkoli manevrirati. To delam samo zato, da vam pokažem, kako ta tempomat funkcionira. Zdaj bom jaz, tukaj se zelo dobro vidi, lučka posveti za mrtvi kot. Torej, evo, jaz sem nastavljen na 127 km na uro, ničesar se ne dotikam in sem pripeljal zadi za tovornjak. Torej, motor je zmanjšal hitrost na 116, 111, 110 na uro, torej motor zmanjšuje, s tem me tudi opozarja in zdaj seveda motor bo držal to razdaljo. Tukaj se vidi, kako se mi je vklopil senzor za mrtvi kot oziroma lučka za mrtvi kot. Če bi slučajno hotel zdaj le prehitevati, me ta lučka tukaj opozori na to. Torej, na avtocesti se lahko takole peljem z vklopljenim tempomatom in s pomočjo radarskega tempomata za kamionom oziroma za avtomobilom nedogled. Če pa hočem prehiteti, samo enostavno dam smerokaz, gledam in evo, pičemo dalje. Evo, v multistrado sem natočil 17 litrov. Poraba je bila pa zdajle kar huda. 8 litrov na 100 km. Če pa malo popazaš, je pa tam slabih 6 litrov. Ampak ta motor težko peleš počas. Multistrada se res fenomenalno pele po ovinkasti cesti. To je najboljša multistrada do danes. Bravo, Ducati.